Scena materiale che... Jo, danes se moramo pa malo pogovoriti in sicer o avtomobilu, ki je pred, tako na pamet govorim, ene slabimi 15 leti povsem spremenil dojemanje običajnega človeka o tem, kaj, kakšen sploh je običajen družinski avtomobil. Pravzaprav je začel trend, ki traja še danes. O, Kaško, greva mi dva en krok. Nušten avto, moram reči. Torej, gremo po vrst. To je nova, tretja generacija Qashqaia in novosti, kakor vidiš, je ogromen. Delač najbolj logično ni samo to, da je mečken zrasel v dolžino tam za ene 3 cm, pa zrasel je tudi med tudi za ene 3 cm in grede, ampak dej pogledaj njegov obraz. Kaj je drugač? Valjda, čisto vse. Poglej recimo žaromet, kako je preklan na dva konca, raven zaradi tega. Ga bo, ko ga boš videl v špeglu v svojem avtomobilu, pa se ti bo odzadi približval še toliko lažje videti oziroma prepoznati, da gre za točen ta avto. Prvo vlak, ni dolg trajal. O, tovoranje, lej. Že dolgo časa nismo vagonov šteli. Jaz rečem 22, 14, 15, 16, 23, 24, 26. Ok, gremo naprej. V glavnem kupenih detaljev tudi pri maski, kako se ta Qashqai razlikuje od prejšnjega. Sprehodimo se še zadi. Potem so stebrički pobarvani v temno oziroma črno, pa dobi nisem ta učink lebdeče strehe na en način, ampak zdaj je to odličen kot, da ti pokažem zadek. Poglej, tudi tukaj veliko ostro odsekanih linij. Čeprav v osnovi, ne, Qashqai že dobro poznamo odprej in vsi vemo, da ostaja to, kar je bil. Primarno, zelo uporaben, pa na slovenskih tleh tudi izjemno priljubljen SUV. Ne vem, če sem prej izpostavil, to sem sicer že doskrat povedal, ampak Qashqai je pionir tega segmenta. Qashqai je bil včasih, kaj je že bil? Je bil Almera. Nissan je bil tist, ki si je drznul reči, lej, mi pa kombi limuzine v Golfom v razredu ne bomo več imeli, bomo imeli pa rajši Qashqai. Pa se je pa začel, pa za njim še Juke in tako naprej, danes pa vsi stavijo na SUV, tako ali pa drugače. Dej pa trop, no. Pa dajmo se zdaj preseliti kar v kabino. Poglej, to je nova armaturna plošča z novim upravljalnim sistemom, umestnikom, digitalno instrumentno ploščo. Qashqai je vse to, kar sem zdaj pokazal, krvavo potreboval, ker je bil res že zastarel. Stari, kada prvič vlog snemam, valjda moram v drugo vrsto. No. Nissan je zadržal klasičen pristop, ampak obenem povzel kupenih prednosti, ki jih prinaša digitalizacija. Za začetek poglej recimo digitalno instrumentno ploščo. Na videz se mi zdi prijetna, razločna, pa instrumenti so dobro vidni v vseh svetlobnih pogojih. Poglej, volan je načeloma preproste oblike, v tem primeru spodi presekan, da je kao malo večji feeling športnosti. Seveda gre bolj za moden trik kot kaj drugega. Potem imamo velika, pa dajmo reči razmeroma velik, prosto stoječ zaslon, pa se veš, povezava z Apple Androidi, to se štima. Zaslon je seveda občutljiv tudi na dotik, spod imaš set klasičnih stikal, pa volume, gumb in tako naprej, torej na nek način čista klasika, ampak s tem ni nič narobe. Tukaj spod imamo upravljanje s klimatsko napravo, spet govorimo o čist klasičnem pristopu, pa potem velikega prostora oziroma razmeroma mehna ročica, s katero voznik izbira smeri vožnje, pa potem tole okroglo zelo lično stikalo za prilagajanje voznih programov. Predvsem občutek, ko z njim rokuješ, je zelo, zelo prijeten, kakovosten. Au, krč me. Deluje tako, da zagrabaš tale gumb tukaj in je potem potiskaš samo naprej oziroma nazaj, pa potem stisneš P za parking. Preprosta reč, hitro se prevadaš, sicer pa zdaj smo že malo navajeni, da avtomobilske znamke ročice oziroma stikala samodejnih menjalnikov zmanjšujejo, ne, Volkswagen je ekstremen primer, ker je res taka, pa Škoda, pa Seat, pa Porsche in tako naprej. Pa potem seveda sredinski naslon, tukaj imam eno pripombo, ima pa seveda dva predala, zgornega pa te večjega od spodnjega. A kaj je moja pripomba? Mi grede, lušni sedeži, ne? Moja pripomba je to, da tale te zgorn del ni nastavljiv vzdolžno. Torej, jaz bi ga želel premakniti bolj naprej. Zakaj? Torej, nastavim se v pravilen položaj in ko sem se enkrat namestil, jaz zdaj pelem, ja? In ko jaz pelem, včasih uporabim sredinski naslon tudi zato, da moja desna roka mogoče malo počije na njem. Tukaj ga pa nikjer ni. Zato, ker pač je tam delat zadi in avtomobilske znamke ponovato mogoče to, da zadevo lahko malo dvigneš, pa propeleš naprej. Tukaj se pa to ne zgodi, on je tam, kjer je in tudi, če ga ne bilo. Pa je zdaj, kje si, dej prid malo bliži, a ja, ne gre. Še ena pohvala, nisem je šel z materijala, še ena pohvala, nisem je šel z feelingov, pa še ena materijala, k... Veš, tist, ki hočeš reči, še ena pohvala, nisem je šel...
zdaj pa že nišan. V glavnem, nisem je šel z materiali ful naprej in je feeling tukaj v kabini veliko boljši, kot je bil. Je treba priznati, ker pri prejšnji generaciji je bilo tako. Ker si imam primer tekmece pa kaškaja, si rekel, čak malo, no. Zdaj pa dajte se malo skup spraviti. Kaj pa prostor? Zdaj pa čak malo. Jalej, v drugi vrsti ga je zares velik v vse smeri. Se mi zdi, da je sedalni del mogoče malo kratek. Pa še tole, lej. Eno, ima se bo videl, bom takole naredil, lej. To je že za prejšnje nisane kaškaje veljal, pa seveda to ni edino avtomobil, ki to ima, ampak ta strešen oken je zares velik in se ne konča tle nekje na sredini druge vrste. Armena lukva? A vidiš? Jaz načeloma nisem pristaš velikih panoramskih oken, a meni je za njih malo sen. Moram priznati pa to, da kljub temu, da vzamajo kakšen centimeter lufta nad glavom, to vzame recimo ni težava, ker sem malo manjši, je pa res, da je občutek v kabini zaradi takšnega okna povsem drugačen, svetlejša, občutek zračnosti je boljši. Pa se o tem smo že govorili, v glavnem fajn. Pa mi grede, če gremo še malo za volan, ta lukna, ki jo vidiš tukaj, služi temu, da je avto sposoben na vetrobransko steklo oziroma na cesto pred voznika projecirati podatke. Torej, projekcijska tehnologija, head-up display in mislim, lahko da se motim, dajte me popraviti, da ima nisem v tem segmentu največji head-up. 10 palcev pa drobiš, se mi zdi, to je kar številka, zato ker eni so res... Je pa res, da poznamo tudi avtomobile, se mi zdi, da v enom BMW-ju se mi enkrat zgodil, ker ti to našopaš, da je ful svetu pa ogromen, da ga maže čez cel pas in te utegne v nekaterih primerih, recimo med športno vožno, ker si res osredotočen na cesto, da te zna že malo motati, ampak ne tukaj. Zdaj, ko prijemo do motorjev na dizle, pozab, obstajata samo še 2 bencinarja, 1,3 litrski, ki poganja točen tega, ga bom kmalo pokazal, pa 1,5 litrski, ki pripada hibridu. Ne se ta na nek način je tudi hibrid, ampak blagi hibrid. Velika razlika, to menda smo se že naučili. Aha, rumena ročka, vidiš pri enih avtih, pol to iščeš, ka bo dala, tukaj je pa zelo, zelo jasno. Evo, je palca, evo. Poglej, o tem vzvodu sem govoril, no to je pa ta 1,3 litrski bencinski motor, 113 kW, tam je 140 konjev, lahko se odločiš tudi za 4-kolesen pogon. Zamenjalnik smo že videli, ne, da gre za avtomatika, CVT tehnologija. Pa zdaj, ko že govorimo o motorju, se mi zdi, da je prav, da se dotaknemo tudi v drugih reči, ki so povezane z vožnjo. In sicer ta nov Qashqai od prejšnjega lažji za 50-60, se mi zdi, da 60 kg, nisem jo to uspel narediti, predvsem z uporabo lažjih materialov, med drugim so uporabili tudi veliko aluminija. Je pa ta Qashqai, in tukaj govorimo, se mi zdi, po mojem mnenju, o največji spremembi v primerjavi sprej, tudi na cesti, dost bolj suveren. Ni športen, ampak karoserija se zvija manj, nagiba se bistveno manj. Celotna konstrukcija je bistveno čvrstejša, bolj zvojno toga. Olega, olega, več do tega detalja pa sploh opazil nisem. No, skratka, Qashqai se pele dost bolj, kot se je prej. Je prijeten, umerjen sopotnik. Ma se je prej bil tudi umerjen, sem ni bil toliko prijeten, ker ker si mi pokazal vin, ki bi on tako Pa če smo prej govorili o družinski uporabnosti, valjda ne moramo min kufra za dobrih 500 litrov, ga je pravzaprav za 504, če se ne motim. Zelo mi je všeč to, da Nissan ostaja pri teh svojih forah, ki so dejansko zelo uporabne in sicer ti kufr lahko s pomočjo tega dvojnega podna razmejiš, razdeliš na posamezne segmente. Zadeva je simpel ka pasul, ni mi jasno, zakaj več znamk ne naredi česa podobnega, zato ker, a veš, takole pa takole. Pa imaš zdaj kar naenkrat razmejen tovor. Dija pa zdravo ostani. Dvosta, lej dvosta! Jeee! Vstavo se je. Ne, znem. No, glavno, to je ta očitna prednost tega kufra. To polico lahko obrneš tudi tako, da je tolec spodi, to se pravi ta trd plastičen del, ki ga je potem lažje očistiti. Dvignem, dam nazaj. Pa enako seveda lahko narediš tudi z drugim delom, lej, vidiš. Zdaj bi ti pa za konec rad pokazal samo še eno plavo tipko, ki je približno take barve, ki moj pulover. Poglej, to je točno tale tipka tukaj. Gre za sistem Nissan Pro Pilot. S tem v enem šusu aktiviraš kupenih sistemov, ki tako pa drugače pomagajo. Radarski tempomat, pa nadzori vseh vrst, braking assist, blind spot, pa kupenih stvari, ki že po defaultu na te pazijo. Seveda se s pomočjo radarskega tempomata in nadziranja, zaviranja, pospeševanja na avtocesti oziroma v rednem prometu spogleduje tudi z nekimi elementi avtonomne vožnje. Kljub temu pa, da sem izrekel besedo pilot tu nobenem primeru ni avtopilot, da bi jav kar samo se. Če potegnem črto, da je tudi precej pameten pa zna kakšno stvar sam narediti, tako kot njegovi konkurenti. Si zato je pa prišel nov Qashqai, da je lahko spet, ne, z njimi tukile. Okej, se mi zdi, da sem se dotaknul vseh te pomembnih elementov. Današnji vlog sem izkoristil zato, da Qashqaja na novo predstavim. Sem pa prepričan, da bo v prihodnjih letih na test prišel še kakšen, pa bomo šli takrat pa bolj v detalje. In zdaj malo tudi saj, da jaz tale vlog počas zaključim. Daj mi piskat, če v špengle gledam. Ale 360 kar dobro zgleda, a? Tam sem ga moš malo navadil.